Prav lepo pozdravljeni v oddaji v državnem zboru se dogaja. Ja, v tem mesecu, avgustu, se res ni veliko dogajalo. Lahko rečemo na srečo, ni bilo kakšnih izrednih sej. Se pa bo že septembra verjetno kaj dogajalo. Z nami v studiu je poslanec SMC-ja Marjan Dolinšek. Dobrodošli v studiu. Lep pozdrav. Ni se dogajalo prav veliko v državnem zboru v avgustu. So bile pa počitnice, ne? Zaslužene. Zanimive. Zanimive in moram reči, da že počas kar čakam še par dni, da se vrnem nazaj v normalne tire, v službo. Vse človek ima 14 dni, dobre 14 dni, 3 tedne, zvrhano dost. Pomembno je tisto, da te ne veže ura, da te ne preganja čas in tako naprej, da nisi vezan na stvari. Ko čas karkoli počenjaš, no in jaz tudi sam v teh poletnih dopustniških dneh sem si pač prvošel par dni naše lepe domovine, zgorne Savske doline, Kranjska gora in okolico in pa tudi Posočje na drugem konci, Bovc, Kanin in tako naprej. Moram reči, da nekaj let že zdaj nisem bil. In da sem bil presenečen, kako se je še razvili, kako turizem, polno ljudi, kako se da izkoristiti te naše naravne lepote, ki so resnično, resnično, ampak očitno jih še premalj vidimo, kako mi lepo domovino, lepo naravo. Moram reči, da sem se prav fajn, bom rekel, relaksiral, spočil, predvsem psihično in pa seveda tudi narahlo, sem kakšne rahle turce delal par ur, nečkaj velikega. Ampak tudi na počitnicah ni šlo brez poslanskih kolegov, ne? Kolega iz druge stranke SDS, Danijela Krivca, ste tudi srečali. Res je, že prej, ko smo šli, bom rekel, na razen v državnem zboru, ko so se začele počitnice, je padla beseda, kam pa boš kaj šel in tako naprej. In se nekomu mogoče, verjetno, želel bi tudi v tvoje konce, malo že dolg nisem jo naposočil na tem bovškem koncu in je rekel, lepa, pokliči me, če bo šel. In seveda, jaz sem ga poklical, kramljala sma umirjeno ob kavici, ampak politike pa nisma zganjala. Vi ste kar znani potem, vsaj je to, kar gosti tudi iz drugih strank pravijo, da ste kar odprti za pogovore z vsemi strankami, ni tako, ne? Ja, pogovarjal se bom samo znotraj svoje stranke. Lejte, jaz imam osnovno načelo že tudi drugač, pogovarja se z vsakem, pomagi človeku, če gre za to obliko in tukaj jaz ne gledam, kdo je, kake barve, je bogat, je reven, že prej tudi je bilo moje gledanje takšno. V politiki zdaj pa že od prvega dneva jaz sem takoj vsem, ko sem z vsem komuniciral na samem začetku mandata, sem takoj povedal, da mene ne moti, pač imamo vsak svojo stranko, vsak svojo partijo, tako rekoč, vsak neki svoje nijanse, mene ne moti. Dajmo enega drugega se spoštovati, to je tisto bistveno in tega je še vse premalj. Tudi drugače glasujete, ne? Tudi to, tudi to. In zakaj ne bi? Pa lih v tem je čar. To je demokracija, to je tisto, ne gre za enoumje, ampak meni je to, zdaj takole nazaj, evo, več kot 3 leta je že mandata. So se spomnila vaša pričakovanja, ko ste šli recimo v visoko politiko? Če bi z enim stavkom odgovoril, bi rekel, da so se. Normalno, vedno imaš cilje, postav si višje, visoko, vendar stvari funkcionirajo malo drugače. Tega je bilo treba se navaditi, sprejeti, vzeti za svoje, da to tako je. Don Kihot, žal, si lahko vendar
kakšni so rezultati, je to drugo. Tako da suma sumarum lahko rečem, da sem tisto nekje, kar sem si tudi začrtil, sem do zdaj zaenkrat tudi uspel. No, do konca je še dajmo reči, do slabo leto, no, nekje, no. Bo je že potem tako, kampanja. Tudi v teh zadnjih mesecih še želim dati na nekaterih delih svoj pečat. Jaz sam, pa tudi kolegi, če kdo razmišlja, da je že vsega konc, je potrebno delati do konca. Mm-hmm. Se znate, oziroma zmorete, da vas nekdo prepriča v drugačno, v drugačen prav, kot ste ga imeli mogoče prej? Ja, moram reči, da sem tle kar trd, pa ne izprosen, vendar, če so ustrezni argumenti in če gre za splošno dobro, ne za neke oske interese, pri takih stvareh me nihče ne bo mogel nikoli prepričati, če gre za neke oske interese. Če pa gre za splošne javne interese, za dobro ljudi in seveda, tle pa je spet lahko več variant, pa se dam prepričati, vendar ne tako na hiter. No, pred počitnicami je bilo zelo aktualno vse stanje okrog arbitražnega sporazuma. Mislim, da smo že tudi o tem govorila, pa vendarle, glede na to, da ni bilo potrebno nujne seje, je očitno bilo neko mrtvilo okrog meje. Ne? Ni bilo kakšnih hudih incidentov, da bi moral se, na primer, zbrati državni zbor. Dobro, kar smo razbrali iz medijev, incidenti so menda bili, vendar na naši strani se je ohranila mirna kri in to mislim, da je prav. Tudi kakšna tuja ladja je oplula v slovensko morje, ne? Tako je. Po koridorju, ne? Tako je. Kar nekaj tega bilo. Vendar tudi sam smatram, da je to prav. Je pa v tem času, tudi v času počitnic, na določenih druženih, srečanih, na diplomatski ravni, se je tudi na te stvari že evropske določene liderje na to upozorilo, kaj se dogaja, da Hrvaška pač kaže, da ne bo želela uveljaviti in spoštovati arbitražno odločitev. Tako da jaz sem prepričan, da zdaj, ko se vrnemo nazaj, ki se bo tudi normalno začel spet delo, tako v Sloveniji, kot tudi v evropskih institucijah, da bomo mogli resno začeti opozarjati evropske institucije, da se ta arbitražni sporazum uveljavi na obeh straneh. Tukaj se bojim, da bo kar naporno, ampak upajmo, da bo Evropa razumela in tudi zaznala drugo nasprotno stran, Republiko Hrvaško, kako spoštuje oziroma ne spoštuje pravni evropski red. No, jaz sem se, bil sem na dopustu tudi na Hrvaškem, mislim se z domačini kar precej pogovarjal in bi dejal skoraj, da se malce smijijo. Ne? Mogoče tisti prvi vtis, ko je bila prebrana odločba arbitražnega sodišča, da je celo, da so kratko potegnili, ampak potem, ko so malce vse skupaj preučili, pa jaz tudi osebno mislim, da so jo Hrvatje, kar se meje tiče, kar precej bolj potegnili, kot pa kar bolj prišli skozi, kot pa mi. Kakšno je pa vaše mnenje? Dobro, odločitev je tu, treba je spoštovati, pa vendarle. Smo dosegli to, kar smo si ne na zadnjem verjetno celo zaslužili, pa nismo dobili. Zdaj, normalno, tudi sam bi pričakoval več, vendar moramo nekaj vedeti. Ne poznam pa, kako so leta nazaj tekla pogajanja med Slovenijo in Hrvaško. Kot če v Jugoslaviji še, ne? Tako. In tudi, bom rekel, ko je bilo nekaj poskusov dogovora, da bi se dogovorili brez arbitraže,
veljaki Slovenije, politiki in pa Hrvaške? A je šlo za kakšne dogovore pod mizo? Tudi človek včasih na to pomisli, vendar nič zdaj ne pomaga. Odločitev arbitra je, je tukaj. Potrebno je to uveljaviti. In paše, ne paše, zgubili smo nekaj mi, zgubila je nekaj Hrvaška. Zdaj razmišljati, kdo je več pridobil, kdo je več zgubil. Zdaj je ta stvar dokončna in potrebno je implementirati na terenu in uveljaviti ta sporazum. Pozdravljam pa to, ta pristop do ljudi, ki so, ki je meja po arbitražni odločitvi se začrtala v negativo za nas in tako je bilo ponujeno, da država gre tem državljanom, ki bi mogli, bom rekel, ostati zdaj pod Hrvaško stranjo, pod Hrvaško državo, da se zgradi na novi, na naši strani to, kar zdaj naj bi nova meja bila. Mislim, da je pa to prav. Pa ne oziraje na, mislim, da so ti ljudje, ki živijo ob meji na teh območjih, da so to, da si zaslužijo, seveda, nobenega ne moramo prisiliti. Kdor bi želel, da mu nudimo vso pomoč, finančno in da se na račun države zgradi nove domove, če bi slučajno bilo to potrebno, na naši strani, če bodo tako izrazili željo. No, mene nekoliko skrbi tudi dejstvo, da, vsaj meni se zdi, da je to dejstvo, da recimo ob podpisu, da bo to arbitražno sodišče odločalo o sodi med Hrvaško meji, med Hrvaško pa Slovenijo, je takratni predsednik vlade Borut Pahor dejal čudoviti dan. Zdaj bolj kot ne je tih, kar se tega tiče, ker očitno tudi sam videl, da ni tako ugodno, kot je pričakoval. Takrat je recimo temu nasprotoval zdajšnji predsednik vlade Miro Cerar. Tudi kaj veliko ne govori zdaj o tem. Po drugi strani pa vedno veliko govori zunanji minister Karl Erjavec in ko človek to tako od daleč pogleda, se zdi kot, da Slovenija vodi tri zunanje politike. Kakšen je vaš vtis? Tle se v dobršnem delu bi lahko strinjal. Saj v preteklosti, moram reči, po odločitvi arbitražnega sodišča, sem mrskako stvar tudi za nazaj prebral, kako so določena pogajanja se odvijala, tako na eni strani zunanji minister, tako na drugi strani takratni predsednik države, predsednik vlade in tako naprej. In človek dobi dejansko ta vtis, da že takrat ni bilo, oziroma predvsem takrat ni bilo enotne linije, kaj želimo. Tukaj bi bilo nujno, ne, da se enkrat zunanji minister neko svoje vizije, svoje oglašanja in razmišljanja. Sploh, ker je po naravi dela nekako podrejen predsedniku vlade, ne? Je eden od ministrov. Ne? Še toliko bolj me to čudi, tako da potem pomisliki, ali smo izkoristili in ali bi lahko dobili več tudi po arbitražnem sodišču odločitvi. Je v nekem delu na mestu. Jaz računam in upam, da bomo zaznali, da rabimo enotno, ne v tri različne smeri, politiko zunajno. Kajti zunajna politika je odraz tudi stanja v neki državi. Jaz bom rekel, da še kar nekaj stvari manjka tudi v zdajšnji naši vladi. Pa ne, da bi bil zdaj iz tega momenta kritičen. Vendar, dela se veliko napora je v tem, vendar nekateri posamezniki, nekateri ministri, nekateri ali pa kakšen minister, velikokrat iztrčava, kakor bi rekel, in gre v javnost s kakšno izjavo, mimo tega, kar je uradno stališče države, dajmo reči države, vlade, državnega zbora, države, Republike Slovenije. To,
to mislim, da ni glih na mesto. No. Tako da tle bi človek pričakoval, ker imajo že kar dolgoletne izkušnje tudi v diplomaciji, mislim tudi predvsem zunanjega ministra, da bi lahko že se v tem času naučil, da kaj je primerno, pa v kakšnem času kaj jet v javnost in tudi kaj reči na tak ali pa na drugačen način. No, pa se to mora verjetno povedati predsednik vlade, njegov šef, ne? Verjetno, tudi nekajkrat v tem triletnem obdobju je do kakšnih situacij takšnih ali pa drugačnih prišlo. Seveda, zunanji minister je pač tudi predsednik neke stranke, ne? Takšen lik, kot je pa, in pač... Volite so pa blizu, ne? Ja. No, mogoče še eno vprašanje, povezano tudi z arbitražo. Kljub temu, ne, ker je bilo odločeno, se pa vseeno vidi, da pa to odnosov med prebivalci Slovenije pa med prebivalci Hrvaške ni skrhalo. Slovenci še vedno radi gredo ali pa gremo na morje, na Jadransko obalo, v Dalmacijo. Tako kot vem, da tudi Hrvatje zelo radi pridajo na Bled, Bohinj, pa po zimi tudi na naša smučišča. Torej, ni se skrhalo to sobivanje, dobri sosedski odnosi. Ne? To je res in to je prav, kajti vemo, ljudje pač razmišljajo po svoje in politika je politika. Narod, ljudi pa ti ne moreš enostransko usmeriti tako ali pa drugače. In mislim, da je to uredil. Kam bi tudi to vodil, da bi zdaj začeli z nekimi bojkoti en proti drugem? To kratko življenje, ki ga bivamo na tem planetu, že tako si ga preveč grenimo in mislim, da... Sploh pa z državo, s katero imamo najdaljšo mejo, ne? Tako je. Pa tudi, če gremo na gospodarsko izmenjavo, ni zanemrljivo. Gledati moramo enostopno več, se pravi, da bomo na obeh straneh najdeli tiste skupne točke, ki nas povezujejo in na tem gradil delali, kajti ne pozabimo, in Slovenija in Hrvaška je v evropski skupnosti. No, pa mogoče še nekaj, tudi se včasih znali postaviti zase. Veliko krat rečemo, Hrvati so veliko naših podjetij kupili. Ja, pa se nam nihče ne brani, da jih tudi mine. Ne? Očitno imajo dovolj denarja, da lahko slovenska podjetja kupi, ali pa mi slabo z njimi upravljamo, da so na prodaji. Po drugi strani pa ne vem, ali imamo mi premalo denarja, ali pa ne znamo, ali pa oni bolj pazijo, komu prodajo. No, zdaj tukaj se ne bi dovolil nekih špekulativnih razmišljanj, kar se tiče prodaje, nakupa, premoženja v Sloveniji ali Slovenci na Hrvaškem. Ekonomija je ekonomija. Tle ne pozname ja. Kapital svojo močjo dela, zdaj ostalih stvari pa se jaz ne bi dovolil špekulirati. Bom pa še nekaj vprašal. Ko greste vi na Hrvaško, na kakšen obisk, jaz upam, ne, da se pogovarjate v slovenskem jeziku. Verjetno podobno, ko pride recimo hrvaški poslanec v Slovenijo, da verjetno tudi on govori v hrvaškem jeziku. Ampak ponovadi je tako, ne, ko gre Slovenec na Hrvaško, govori tako kot tam govorijo. Ko pa pride njegov kolega v Slovenijo, pa spet govori tako kot njegov kolega iz Hrvaške govori. Ne? Kako je to med poslanci? Ko gre za uradni obisk, kjerkoli, bom rekel zdaj, če govorimo ne samo Hrvaška, tudi ostale republike, imel sem priliko na zadnje predno, oziroma smo že bili uradno na dopustu, sem šel službeno pot v Črno goro. Govoriš pač jezik v svojem jeziku, ko gre za uradni del. Imeli smo neko konferenco, ravno tako pa pri nas, seveda, so prevajalci, s tem, da moram tako reči, razne delegacije, ko sem imel priliko pri nas tudi sprejeti kot podpredsednik odbora za obrambo, smo potem hitro, smo rekli, zakaj bi izgubljali čas. Normalno, protokol je protokol, ampak
na drugi strani je bila pobuda, so rekli, vsi razumemo slovensko, ne rabimo prevajanja. Tako da sem bil na dva, trikrat že zelo presenečen. Je pa res, vsi ti gostje, ne bom zdaj imenoval, ki so prišli iz bivše republike uradno na obisk, pa je bil da mi znamo. Tudi minister. Ne, ne, moram reči, da so rekli, govorite slovensko, ne, iz Prištine je bil primer tudi, da bil v angleščini, ne. Tako da, ampak spet, ja, je nekdo služil vojsko v Sloveniji, razumen in nobenega problema, ima sorodstvo v Sloveniji, zanimivo, ne, še zmeram, gre za neke povezave in po tej plati jaz ne vidim nobenega, je pa res, v parlamentu je protokol takšen, da se govori v domačem slovenskem jeziku, kdorkoli pride, zato pa imamo prevajalce. Tako. V katerih odborih v državnem zboru delujete? Delali ste v odboru za obrambo? Odbor za obrambo, potem komisija za nadzor obveščevalnih služb in pa odbor za infrastrukturo. Bil sem še v odboru za finance eno leto, ampak je bilo preveč, ni šlo. Se ne da, ne? Ne. Vemo, kaj se dogaja po svetu, kaj se je zgodilo nedavno v Barceloni. Kako varni smo po vašem v Sloveniji? Jaz sem že večkrat podaril v različnih prilikah, da smo lahko veseli, ponosni, da smo tudi, če pogledamo podatke za leto 2016, to so razne svetovne institucije, ki delajo izbore, lestvico mirnih držav, in v letu 2016 je bila Slovenija na 10. mestu od 160 držav kot najbolj mirna država. Na 10. mestu. Zdaj le se mi zdi par mesecev nazaj, da se je za mesto ali dva, da smo se še bolj popravili, mislim, da smo na 8. mestu. Tukaj ne gre za terorizem, gre tudi, ampak gre za kriminaliteto, gre za neko varnost, ko se ti sprehajaš po neki državi, kjerkoli. Da se lahko tudi po noči mirno. To. In če smo pošteni, temo po Ljubljani, v starem delu Ljubljani, recimo, ko je glavno mesto, največje mesto, ko so tudi bili določene intervjuji z tujimi gosti, kako se počutijo varno. Kjer je kaj potoval, ne bi pa rekel v zadnjem času, če sem iskren, v Mrskijo prestolnico Evrope si jaz glih z veseljem ne bi upojet, ne vem. To, kar se vse dogaja, najnovejše zdaj v Barceloni in tako naprej. Na tej glavni ulici. Ne? S tem žal bomo mogli živeti. Ni to zdaj neko opravičilo, ampak vidimo, stvari se ponavljajo, se očitno se bodo ponavljale, zato moramo na tem varnostnem vidiku vsaka država za sebe, vendar v povezavi, to je pomembno, v povezavi, ker v mislih imam izmenjavo podatkov, tako na področju obveščevalnih dejavnosti, je ključnega pomena. Nič ne pomeni, če imaš ti v svoji državi vse pod kontrolo, v tranzitu se ti pa nekaj dogodi, informacije nisi naprej posredoval ali jo nisi prijel, ti jo niso posredovali. In jaz pravim, Slovenija je varna, mirna država. To govori tudi zgovorno letošnji obisk na področju turizma, kakršnegakoli v naši državi. In s kateremkoli govoriš... Porast turističnega obiska, ne? Tako je. Strašni porast. Tudi iz tega vidika se nismo nič novega zdaj v zadnjem letu predstavili Slovenija kot, ampak kar ta varnostni turizma, vidik... Ne? Mimo grede, tudi medijskih toplic še nimamo novih, ne? žal, pa to upajmo, da se bo iz tega kaj dogodilo. Se kaj dogaja? Zdaj so se začele dražbe tega objekta, počakamo, pa bomo videli, če se bo najdo kakšen enak. Kaj po vašem pride upoštev, da nekdo kupi, poruši, zgradi na novo? Ampak turistični objekt, ne da bi kaj drugega. Škoda bi bilo, bom rekel, vodni vir,
da bi se tukaj nekaj drugega postavilo. Tukaj jaz upam, da tudi stečajni bo imel to uvidel, da se bo gledalo to smer, da se dejavnost, ki je bila včasih, bi tudi nekega dne spet odvijala. Greva še malce na področje Zasavja. Nekaj časa ste bili v tisti skupini, ki je poskušala urediti nekaj delovnih mest za izgubljena delovna mesta v energetiki. Zasavje je sicer zdaj bistveno lepše, ekološko sprejemljivejše, ampak dejstvo pa je tudi, ne, da je bistveno manj delovnih mest, kot jih je bilo prej, ko je še delovala termoelektrarna, ko so še delovali rudniki, ko je še delovala cementarna, ko je še delovala strojna tovarna Trbovlja. Ampak to je dejstvo, ne? V celem svetu verjetno ta trend. Ne? Ja, to, kar se je zgodilo, se je zgodilo. Mislim, da reakcija leta nazaj, ki so se odločitve prinesle na nivojo države, ali nihče ni verjel, da se bo res to zgodilo, ali je bilo takratnim vsejen za Zasavje, odločitve so bile davnega leta nazaj, tako za rudnik, tako za termoelektrarno. A pa lahko bi nekdo vedel, upam, saj, če rudnik zapreš, pomeni, da boš tudi elektrarno zaprl. No, pa pustimo, to so dejstva. Sem pa vesel, kar se v zadnjem letu dogaja. Ustanovitev, porast, razvoj mladih, novih podjetij, mladih ljudi, spolni znanja, ki so tudi v širni svet so uspeli z določenimi projekti umestiti. Poglejmo sam Čipolo, potem Devesoft in še bi lahko našteval, da ne bom zdaj šel predaleč, ampak to je to. Ampak potrebno bo določen čas, da pride do tega odprave tega vakuma. Če bi se 5-10 let nazaj na tem delali, ne bi danes v Zasavju bila brezposelnost ne samo 2800, kakor je zdaj številka, ampak bi bila mogoče enkrat nižja. Ampak jaz verjamem, tudi zadnji podatki statistični govorijo o koliko si novih podjetij ustanovil perspektivnih in mislim, da kljub temu seveda z dodano vrednostjo, samo znanjem, ne golo neko tovarno, da postaviš z nekimi avtomati, ampak v teh mladih podjetjih, ki so se ustanovili, je izključno znanje mladih ljudi. In po tej plati sem jaz zelo vesel, sicer z grenkim priokusom, ampak včasih mora do določene točke, pride do šok terapije, da se potem, in mislim, da trend je v dvigovanju, kar je že opazen, in tukaj jaz računam, ravno ta nova mlada podjetja so zgled vsem ostalim, ker ko ti z mladimi, ki se z mladimi pogovarjam, kako tu vsi razmišljajo. Ravno ta podjetja uspešna, leto, dve, tri, ko so začeli, vsi zdaj v teh vidijo, da se da. In res je. Znanje, mladi so pa polni znanja in govorimo pa v mednarodnem, v svetovnem prostoru so se ravno tam nova mlada podjetja uveljavila in šla ven. Ne osko zapiranje, kar je bilo prisotno v zgodovini leta in leta, in zato je tudi prišli do situacije, kakor je. Tako da jaz po tej plati pač ne mislim zdaj stare zgodbe, nič nas to ne more rešiti. Delimo na prihodnosti, delimo na pomoči mladim z raznimi spodbudami, finančnimi spodbudami in tukaj mora država odigrati svoje, kar pa odigrava, tudi za zaposlovanje v strategiji 2014-2020 iz evropskih sredstev 3,2 milijarde sredstev je za naslov zaposlovanja, se pravi ustanavljane podjetij, se pravi tle, ko govorimo, dodana nova
vrednost. Ne? Se pravi, različne oblike gospodarskih stimulacij za novo zaposlovanje. In tudi, če pogledamo brezposelnost, okoli 80 tisoč se vrti zdaj brezposelnost, jaz sem prepričan, da bo do konca leta za kakšnih 10 tisoč se še zmanjšala. Imamo pa zdaj en drug problem. To zdaj v času počitnic sem z nekaj podjetniki govoril, ne samo iz zasavskega konca. Iz gostinci, ne? Gostinci, pa tudi bom rekel, kovinska stroka. Vemo primer Akrapovič, ko je vzorčen primer. Tudi z drugimi iz naših koncov, tudi zagorske občine, ljudi ne morem dobiti. Vsak mi je jamro, ljudi ne morem dobiti. Rad bi širil, no dobi kadrov. In te bo tudi do konca leta in v prihodnem letu rast se bo še povečala, gospodarska. Podjetniki in obrtniki bo imeli problem dobiti kadre. Eno je res, da tukaj pri kadrih nekateri mogoče so preveč zadovoljni kar s tisto socialno pomočjo, ki ni tako mehna. In mogoče ne vidijo potrebe, da bi šli v zaposlitev. Pa marsikdo od teh, ki so na zavodu, imajo mogoče celo doktorat, ne, in se težko vidi verjetno v neki proizvodni hali. Ne. Res je. Kot za strojem nekje, kot šlosa, recimo štromar, v narekovaji govorim. Res je. No, zdaj glih to, kar ste rekel, se pravi nek doktor za strojem, ampak jaz mislim, če se človek potrudi in če išče zaposlite, piše prošnje in je tečen, mislim, da lahko dobi neko delovno mesto. Zdaj, ravno tisti profil, to pustimo, ampak da dobi delo, ker namreč v zadnje pol leta jaz sem res, resnično tako presenečen, vsi po vrst ne morem dobiti, pa bom, dajmo reči, za enostavna dela, na zavodu pa brezposelnih za enostavna dela, pustimo doktorje. Veliko, ne? Veliko. In to je problem. In prihodnje se bomo s tem problemom še soočali. Tako da, ko govorimo o razvoju, pustimo pa tuja vlaganja nekaj velikih investitorjev, ki v Sloveniji bo čez leto pa pol, dve, odprle nove zmogljivosti gospodarske, kakršnakoli dejavnost. Govorimo o nekaj tisoč zaposlenih. Kje bodo kadri? Jaz moram reči, da živ primer, ko sem bil službeno dva meseca nazaj v Sarajevu, mi je veleposlanik naš Slovenije rekel, no, prvo ekipo 50-ih smo že poslali v Revoz. 600 naj bi jih, kar v Sloveniji niso mogli pridobiti delovca. Tako kot ludnike, ne? Tako je. Tako da tle se bomo kasneje verjetno soočali na dolgi rok. S tem. S tem to, kar smo se že. V spominih, vsi Slovenci imamo v spominih to, kar se je dogajalo z gradnjo Teša, termoelektrarne v Šoštanju. Predračun za izgradnjo je bil takšen, potem se je to enormno povečalo. Nekateri pravijo, da celo nerentabilno deluje, da deluje nerentabilno. Ampak da to moramo zgraditi, ker da ne bomo odvisni od drugih. Zdaj zelo podobno nekateri opozarjajo pri izgradnji drugega tira. Zdaj pobudnik referenduma Vili Kovačič celo pravi, da gre za 5xB, pa bom prebral, da želi, da se to zgradi brez korupcije, bistveno dvakrat, v narekovajih, v oklepaju hitrejše, bistveno trikrat cenejše po njegovem, brez škode za okolje, on smatra, da je ta trasa škodna, in brez zadolževanja naših otrok in vnukov. Kako vi gledate na ta projekt vaše vlade? Ta drugi tir in sprejet zakon, katerega smo sprejeli, takšen kot je, od samega začetka, ko smo začeli v vladi, stvari nismo mi iz nič začeli,
stvari smo podedovali. Moram poudariti, trasa, sama trasa, veliko se piše tudi gospod Vili Kovačič, tista kluka, ki je, zdaj, da ne bom preveč v tehnično področje zahajal, ni primerna in gor in dol. Z sprejetjem DPN-ja leta 2005 je bilo to sprejeto. Ta trasa je bila sprejeta takšna, kot je še danes. Nič jo nismo šli spreminjati v času vlade 2004-2008, konkretno leta 2005. Ne vem, v čem je problem. Nismo šli spreminjati pa reči, tista vlada takratna ni dober ta tehnično izvedbo pripravila. Mi, kar je bilo pred nami narejeno, nismo šli spreminjati, smo samo nadaljevali. In nadaljujemo tudi zdaj. Kar se tiče finančnega dela, leta 2013 je bila cifra 1,100 milijona plus DDV. To pridemo tam na milijardo 100, se upravičujem, plus DDV, pridemo na 1,400 milijona tam nekje. Ne? Spet, mi, ko smo projekt dal recenzirati, je znesek milijarda. Znesek milijarda, s tem, da poudariti je potrebno, z ustanovitvijo podjetja 2TDK, ki bo komplet to investicijo vodila. Ki ga vodi za mnoge sporni metod Dragonja. Ne? To je druga zgodba. Se pravi, DDV vhodni in izhodni se bo poračunavo. To je bistveno. To je bistveno. In pri kateri cifri smo? Ali bi bilo boljše 600 milijonov pa 10 aneksov in bi pristali na 2 milijardah? Ste prepričani, da se ne bo podražilo? Vse se je zelo podobno, se je govorilo tudi pri Tešu, ne? Da se ne bo podražilo. Lejte, jaz sem že veliko tudi na odboru za infrastrukturo, ko sem razpravljal, rekel, jaz stroki verjamem. Seveda, tudi v stroki so vsaka glava veliko krat tudi razmišlja po svoje, vendar... No, sam tudi izven tega projekta je kar veliko strokovnjakov, ki so pripravili drugačen, drugo traso, cenejšo varianto. Zdaj, tudi zato ne morete reči, da ni stroka. Stroka je na eni strani, stroka je na druge strani. Ampak zdaj pač na referendumi ta varianta. Ta varianta, govorimo o zakonu, ki govori o tej varianti. Tako, ja. V varianti, še enkrat ponavljam, ki je bila sprejeta leta 2005 v času vlade Janeza Janše. So vmes upozarjali, da ni dobro, ne? Da je treba to dopolniti, spremeniti. Umeščalo se je v prostor, umeščeno je vse v prostor. Že pred nami, predhodne vlade, pred nami so umeščale v prostor. Nismo vse spet mi naredili. Tako da dajmo spoštovati vse, kar je bilo tudi pred nami narejeno. Zdaj si pa predstavljamo, vsaka vlada, ko pride, bi prejšnje projekte zmetala stran in začela z novim. 20 let se vleče zgodba izgradnja drugega tira. Ko se je prišli do točke, da se bo začel graditi, se je začel nasprotovanje. Dve leti nazaj je bilo na ministrstvu za infrastrukturo javna razgrnitev, predstavitev in tako naprej celotnega projekta. Jaz sem bil tudi sam takrat prisoten, bila je stroka, bili so iz Luke Koper, iz Slovenske železnice, vsa slovenska stroka, vidne osebnosti, po strokovni plati. Dve leti nazaj. Nobene ideje takrat, čez nekaj mesecev, se ni pojavilo. A ni zanimivo? Ko smo mi tukaj deleč pripeljali, da smo se že na razpise začeli prijavljati in prvi denar, 44 milijonov je prišel, drugi razpis, zdaj le okoli 15. julija, je že šel na Evropsko komisijo, pričakuje se 100 milijonov nadaljnih.
zdaj bi se pa po dolgem in počes, jaz bom se izrazil konkretno nagajal. Ali je to najboljši? Pa če zdaj le rečemo, zaključimo s tem, pa gremo v nove projekte. Mi na odboru smo imeli na 6 nujnih sej odboru za infrastrukturo. 3-4 nove pobude so se pojavile. A ni zanimiv? Mogoče se bo jutri še nova spet. Mi tega drugega tira nikoli ne bomo naredili, če ne bomo obstoječo dolga leta se delali na tem, če ne bomo končno zapičili lopato in začeli delati. Jaz v ta projekt verjamem. In tudi pozivate voljivce, da s čim večjo število... Normalno. Mislim, da je tudi ustava povsem jasna in kdorkoli bo pozival proti udeležbi, naj se ne udeležijo, je mečka neodgovorno od vsazga aktivnega, kdor se ima za aktivnega državljana, na volitve oziroma na referendum o zakonu o drugem tiru, se naj v čim večjem številu maksimalno državljanke in državljane udeležijo, naj dobro premislijo, da gre za dobro za Slovenijo, dobro za razvoj, dobro za ljudi, dobro za slovensko gospodarstvo. A si mi predstavljamo od te 1 milijarde, kaj bo lahko slovensko gospodarstvo, mali obrtniki, kaj se bo vse odvijalo, dogajalo? Jaz sem ravno danes prebral ene podatke okoli gradbeništva, kaj se s slovenskim gradbeništvom dogaja. Super. In kakšne so napovedi? Krasno. Krasno. Problem bo ljudi zadobiti za delati. In če smo državljani aktivni in če želimo dobro tej naši Sloveniji, slovenskem gospodarstvi, konc koncev, Luki Koper, to je naš paradni konj, Luki Koper, slovenskim železnicam, a ne pozabljati, te stvari so stare 20 let in umeščanje Baltski jadranski koridor, to je v dokumentih že pred 200 leti bilo v evropskih dokumentih. Skratka, vi ta projekt podpirate. Vsekakor in... In se boste referenduma odeležili. V čim večjem številu še enkrat se državljani, državljanke se naj odeležijo, naj premislijo in podprejo tisto, kar je za Slovenijo dobro. To pa pomeni za referendum, za uveljavitev tega zakona, da začnemo delati. No, bližajo se pa tudi volitve za predsednika države. Dve največji stranki do tega trenutka, vse koliko je meni znano, še nimata svojega kandidata ali pa kandidatko, torej opozicijska SDS in vladajoča SMC, torej vaša stranka. Kako to? No, roki so začeli teči v teh dneh. Časa je dovolj. Vse v svojem času. Borut Pahor bi že kar zdavnaj povedal. Ne? On tako pravi, da so volitve za predsednika države tisti dan, ko se volišča zaprejo. Ne? Že potem naslednja. Tako je. Dobro, obstoječi predsednik, gospod Borut Pahor, se je med prvimi odločil, da bo želel ponoviti mandat kot kandidat in da se bo spustil v tekmo. Kot sem rekel, rokovno je vse še v časovnih okvirih. V teh dneh bo verjetno prišlo do odločitve v naši stranki SMC, bomo imeli kandidata. Bi si želeli, da bi bil že znan kakšen mesec dni prej ali pa več? Ne, mislim, da je to čisto v redu, zakaj bi prehiter odpiral in odkrival, čeprav kdorkoli bo kandidat, tako z naše strani, kot tudi mogoče iz največje opozicijske stranke SDS, pač bo. To je legitimna pravica. Zdaj, malo neresno pa je nekateri, ki so že se oklicali za kandidate, ne bi z imeni operiral, ne mislim gospoda Boruta Pahorja, ampak mislim nekatere druge. To je pa mečke neresno, kajti predsedniško mesto neke države
pa ni tako malo za hec. No. Kakšen je bil za vaš predsednik oziroma je aktualni predsednik Borut Pahor? Bom konkretno rekel, pričakoval sem več. Takrat, ko bi se mogel, in to je bilo kar veliko krat, da bi se mogel, ko bi se mogel oglasiti kot predsednik države, se ni oglasil. To zelo pogrešam. Kajti predsednik države se mora oglašati v vseh vitalnih stvareh, ki se dogajajo v neki državi, konkretno v Sloveniji. Zdaj, če pa ti taktiziraš, potem pa mislim, da ni korektno do državljank in državljanov. Jaz upam, da bodo na volitvah, pred volitvam razmislili, potuhtali, boje pa odprt, tist, ko bo dobil največ glasov, bo pač zmagal in bo predsednik države. Verjetno se pa je aktualni predsednik oglasil, kdaj tudi, ko bi bilo bolj, da se ne bi, recimo, ampak čeprav verjetno je to požel tudi kakšne simpatije mladih, ko je dejal, to mi delaj, Miška, ne? No, to po mojem mnenju je bilo mečken preveč, ampak pustimo, pač predsednik je predsednik, mogoče je mislil, da si lahko dovoli tudi to. Ja, pravičo se je, no, pa gospod Borut Pahor je takšen, kot je, je pa predsednik države. In to funkcijo je treba spoštovati, ne, in tudi tistega, ki je na tej funkciji. Točno tako. Gospod Marjan Dolinšek, hvala za obisk v studiu. Še bo priložnost, da kakšno rečeva o slovenski politiki, o zasavski politiki, o zagorski politiki in tudi o svetovni politiki. Žal, največkrat o tisti tragični. Hvala za to. Hvala za obisk in lep pozdrav. No, hvala pa tudi vam in srečno.